Zadnje leto, ko smo išli v Jugoslaviji za jugoslovansko armado, ki nas je potem napadla. Ta del je pač uresničen. In v tistih prvih povojnih letih, ne, oziroma v prvih poosamosvojitvenih letih je bil to en od ključnih prihrankov, ne, pri funkcioniranju države, zaradi katerega je lahko Slovenija relativno brez velikih bolečin nadomestila izgube jugoslovanskih trgov. Ni bilo kakšne hude socialne krize in nismo jedli trave, kot so nekateri napovedali. Zelo veliko je k temu prispevalo dejstvo, da smo namesto 800 milijonov do milijardo dolarjev, kot smo takrat dajali za JLA, za slovensko vojsko, dali samo 200 milijonov. Bistveno manj. To je bil pač velik denar. Kar se tajkunov tiče, to nista samo Šrot pa Bavčar. Kot glavnim pišejo v časopisih. Ne. V mandatu te vlade, ko se govori o tajkunih, gre v bistvu za spopad med njimi. Morate biti zelo, zelo previdni, ko se te stvari kupuje. Ne. Enim je pač nekaj dovoljeno, drugim ni. Prav bi bilo, da nikomu ne bi bilo. Če gospod Janković govori o tajkunih, ne, takrat se bi treba prijeti za denarnico, še posebej, če imate stalno bivališče v Ljubljani. Še kakšno vprašanje? Izvoli. Ingo Paš. Nekako danes ni bilo govora o tem, ker pa mislim, da nekako je aktualno oziroma verjetno tudi ljudi zanima. Torej ta referendum, izid tega referenduma, ki je zdaj bil. Ne? In sodam, da je to vendarle ena zadeva, ki je danes za naš aktualni slovenski trenutek dokaj aktualna. In moram seveda priznati, da osebno nisem ravnodušen. Seveda glede tega izida, glede te prihodnosti, skratka, kaj to sedaj pomeni in kako pravzaprav bo se ta stvar razvijala. No, menim pa seveda, torej, in to bi na nek način umrl zrekukane, torej da, če gledamo na to razsodišče in tako naprej, če gledamo na tiste primere takih razsodišč, glede mejnih vprašanj, vemo za Gibraltar, vemo med Nemčijo in Dansko in tako naprej, te stvari trajajo torej tudi po več deset let, da ne rečem sto let in tako naprej. Torej, na nek način imamo občutek, da smo pravzaprav Slovenci tukaj na nek način žejni prepeljani čez vodo in da so seveda bistvena vprašanja, torej mogoče nekoliko drugačne. Prvo, kar se meni zastavlja kot vprašanje, je seveda vprašanje, ali imajo ladje, slovenske ladje iz Kopra, neposredno odprt dostop do odprtega morja, da jih nihče ne sme ubirati, to se pravi, da ne more druga država zahtevati nekih preverb, preiskav teh ladij in da je to seveda za mene vprašanje, ki bi ga potreba dejansko aktualizirati, preden sosednja država stopi v Evropsko unijo. To ni vprašanje meje, to je vprašanje preprosto neposrednega dostopa, praktičnega ladji, recimo iz Kopra, do odprtega morja. Prav tako so seveda vprašanja, ki se tu zastavljajo in to vemo, recimo ravno tu na tem delu meje, torej od Kopra naprej in pa seveda še na marsikaterih drugih točkah, so te meje postavljene strani Hrvaške, torej na ozemlju, kjer je bilo celo že rečeno, ne, recimo Valentič je jasno povedal, da je to samo začasna kontrolna točka in tako. Moje mnenje je, da je tu treba povezati možnost, da sosedna država pride v Evropsko unijo, da te meje umakne, Slovenija jih ne bo umaknila, ampak sosedna država jih mora umakniti. Ali pa je
je treba seveda to povezati tudi nekim, z neko konsekvenco, da te meje pač niso več mednarodni prehod, ampak pač za malo obmejni promet. Hvala lepa. To so samo neke misli navržene, se upravičujem, sem bil mogoče malo dolg, ampak se mi zdi, da so to vendarle aktualna vprašanja in tukaj bi rad slišal komentar. Hvala lepa. Hvala. Ja, ta vprašanja so bila aktualna do prejšnje nedelje. Zdaj se mi zdi, da niso več. Ne? Kajti Slovenija je z tem referendumskim izidom ratificirala arbitražni sporazum, v katerem piše, da se stanje takšno, kot je, ne sme spreminjati do razsodbe in da lahko arbitražno sodišče odredi kakršnekoli ukrepe, da se takšno stanje ohrani. Se pravi, če bi šli danes kaj od tega spreminjati, kar vi pravite, zapadajte pod sankcije mednarodnega prava. Se pravi, Slovenija je ratificirala sporazum, v katerem piše, da ne sme niti za milimeter spreminjati stanje, kakršno je, za katerega tudi vlada pravi, da ni dobro. Ne? Do razsodbe sodišča. Kdaj bo ta razsodba, pa ni nobenega roka. Ne? Lahko je teoretično, ni nikoli. Ne? In do takrat ne, ima sedanje stanje, za katerega pravimo, da ni dobro za Slovenijo. Žegem mednarodne avtoritete sporazuma, ki je bil ratificiran in velja, in ima za sabo tudi izvršilno eksekutivno moč. Skratka, tudi če nikoli ne prišlo do razsodbe, ne, je Hrvaška že zmagala, oziroma za njih je to vidljiva situacija. Še eno vprašanje lahko, da je so pa nobena gost. Kaj je eno vprašanje? Jaz imam dovolj močan, bom povedala, kakor pač se bo slišalo, prez mikrofona. Ampak zato, da vas bo Slovenija slišala, gospaka. Ja, prosim. A za to gre? Dobro. Gospodje, jaz pa ne bi zdaj razpravljala o tem in onem, vrnila se bom na eno preteklost, ki vam jo štejemo lahko Slovenci v največje dejanje, ki ste ga storila. Prvič, to je naša osamosvojitev, to ste vi bili in potem, da sta takoj vrnila škofove zavode cerkve. Lepo vas prosim, to je bilo dalekosežno dejanje, tam se vzgajajo ljudje, ki so še Slovenci. In hvala vama za to hitro, hitro in veliko dejanje. Hvala lepa, gospodje. Ja. Zdaj je tale naš običajni čas že potekel. Tam rok je še veliko, ampak je. Izvolite, ampak dajte prosim na Petro več vprašanj, potem pa zdaj. Čist kratko vprašanje, Peter Kralj, moje ime. Zadnji dogodki okrog narkokartela, kartela, tega balkanskega narkokartela, ki je obračal kapital v nekih milijardah, se pravi tako velik, kot je recimo skoraj budžet slovenske države. Kako to komentirate, da se ni praktično noben od vladnih, iz vladnih krogov, niti predsednik države, v bistvu ni opredelo do tega dejanja oziroma teh kriminalcev, ki so jih zajeli. Tukaj le sprede, prosim. Jaz bom pa pri arbitražnem sporozumu ostala, oziroma v odnosi s Hrvaško. Danes je bil nek incident z Joškom Jurasom, ki je želel straniti ovire do svoje hiše, pa so mu hrvaški policisti naredili že vizit, pa me zanima komentar. Potem naprej, da naj bi zaradi Nove Ljubljanske banke vnovič blokirali Hrvaško. To me zanima. Pa gospod Janša, gospod Mesič imel nekaj krepkih, pikrih deset na vaš račun. Kaj pravim na to?